Spoštovane in spoštovani, končuje se leto, ki je bilo za Nacionalni inštitut za biologijo resnično izjemno, saj smo s trdim delom in dobrim sodelovanjem vseh akterjev dočakali zaključek gradnje prve faze biotehnološkega stičišča našega inštituta. Uradno otvoritev že kar napovem 10. januar naslednje leto in to bo potekalo skupaj s podelitvijo tradicionalnih zejevih nagrad. Gre za investicijo, ki bo v celoti zaključena naslednje leto in obsega skoraj 30 milijonov evrov, kar pomeni to največja investicija v znanost in znanstveno infrastrukturo v Sloveniji v zadnjih letih. Področja, s katerimi se inštitut ukvarja, kot so biotehnologija, zdravje človeka, rastlin in okolja, bodo z izgradnjo stičišča dobila nov zagon. Novi stavbi bomo razvijali tudi povsem nova področja, med njimi tudi raziskave celične imunoterapije in raziskave novih materialov. Pričakujemo pa tudi pospešen prenos znanja in sodelovanje z gospodarstvom. Novo leto stopamo na nivo optimistično in se veselimo novih raziskovalnih izzivov, tudi na področjih, ki vplivajo na stanje v okolju in življenje bodočih generacij. K temu nas kot inštitut, ki se ukvarja tudi z ogroženo biodiverziteto, podnebnimi spremembami in vplivom onesnaževanja, zavezuje naše poslanstvo. Bodočnost pa moramo zreti zelo angažirano, tudi zaradi tega, ker se pred našimi očmi svet bliskovito spreminja. Znanost seveda nima vseh odgovorov, se pa mora spraševati o vseh možnostih, o novih poteh in iskati odgovor za prihodnost. Posledično je pomemben del poslanstva inštituta tudi prenos znanja in komuniciranje znanosti. In prav to zasledujemo z organizacijo današnjega dogodka. Leta 2020 je Komisija Združenih narodov za narkotike sprejela zgodovinsko in za bolnike težko pričakovano odločitev, ki konopljo umika seznama domnevno najnevarnejših drog na svetu. Podobno kritičen pregled učinkov in vplivov konoplje je nato opravila tudi Svetovna zdravstvena organizacija. Zaključki so pokazali, da imajo konoplja in kanabinoidi pomemben potencial za uporabo v medicini. Pri presoji je upoštevala odkritje endokanabinoidnega sistema. Od takrat se v strokovnih in znanstvenih krogih seveda zelo intenzivno raziskuje in razpravlja o tej temi in mi raziskovalci smo se seveda temu odzvali. Na našem inštitutu smo med drugim raziskovali nove kanabinoidne formulacije, pri zdravljenju najbolj agresivnega in dosedaj na zdravljenje odpornega možganskega tumorja glioblastoma. Omenjena raziskava je potekala pod vodstvom Nacionalnega inštituta za biologijo in oddelka za nevrokirurgijo, Univerzitetnega kliničnega centra, Inštituta za patologijo, Medicinske fakultete Univerze v Ljubljani in Onkološkega inštituta Ljubljana. To vrstne raziskave so možne zaradi odličnih raziskav in metodologij, ki jih razvijamo na našem inštitutu, v sodelovanju z mnogimi raziskovalnimi inštitucijami in podjetji, od sistemske biologije, rastlin do raziskav pridobivanja naravnih učinkovin, naprimer taksola, ter raziskave njihovega antioksidativnega delovanja, primer resveratrol iz hmelja. Pomemben prispevek k tem raziskavam prispeva tudi študij toksičnosti in mutagenosti različnih vzorcev, učinkovin in medicinskih pripomočkov, ki jih lahko izvajamo v GLP laboratoriju. Omeniti moram tudi dolgoletno ekspertizo našega inštituta v raziskavah biologije raka in nove diagnostične pristope pri karakterizaciji DNA in RNA v najrazličnejših vzorcih od virusa SARS-CoV-2 v odpadni vodi do virusov, ki se uporabljajo v genski terapiji, pa vse do sistemske biologije celičnih linij za proizvodno zdravil. Današnji dogodek in tematika je zelo relevantna, pa ne samo za stroko in podjetja, pač pa tudi za družbo. Zdi se nam pomembno, da je NIP svojo angažiranostjo prisoten v javnem prostoru, zato da z komunikacijo znanstvenih rezultatov krepimo razumevanje znanstvenih pogledov, da razbijamo trditve psevdoznanosti in naslavljamo stereotipe in sprejeta prepričanja. Zahvaljujem se profesorici Tamari Lah-Turenšek za pobudo za današnji posvet, vsem gostom za pripravljenost na udeležbo in hiši EU za gostiteljstvo. Vsem prisotnim pa želim, da bi danes iz tega dogodka odšli obogateni z novimi spoznanji in pogledi. In ker smo pravkar zakorakali v december, vsem tudi želim prijeten prehod v novo leto 2023. Hvala lepa.